Javnost bi želel obvestiti, da smo sklicali nujno sejo odbora za pravosodje v zadevu razsodbe zoper generala Vlada Trifunoviča in pa polkovnika Branislava Popova zaradi dogodkov v Gornji Radgoni. Zdi se nam, da gre za tako hudo kršitev načela pravičnosti, da ne moremo ostati tiho. In zato smo prepričani, da so vse veje oblasti v Sloveniji dolžni narediti vse, kar je v njihovi moči, da bo pravici zadoščeno. Po naši oceni gre za Slovenijo, gre za odnos do osamosvojitve in tudi gre za odnos do žrtev, ki so dali svoje življenje za Slovenijo in zaradi tega smo vsi skupaj dolžni postoriti vse resnično, kar je v naši moči, da bo v primeru Gornje Radgone in vojnih hudodelstev, ki sta jih zagrešila general Trifunovič in pa polkovnik Popov, zadoščeno. Konkretno smo s to sejo odbora za pravosodje predlagali naslednje sklepe. In sicer, da predlagamo državnemu tožilstvu, predvsem vrhovnemu državnemu tožilstvu, da v okviru njihovih pristojnosti izkoristijo vse razpoložljive pravne možnosti za dosego pravilnega, pravičnega in zakonitega sojenja zoper Berislava Popova v zadevi očitanega kaznivega dejanja vojnega hudodelstva nad civilnim prebivalstvom. Potem dajemo tudi pobudo generalnemu državnemu tožilcu, da odredi strokovni nadzor nad delom okrožnega državnega tožilstva v Murski Soboti v zvezi z vodenjem zadeve zoper Berislava Popova zaradi kaznivega dejanja vojnega hudodelstva nad civilnim prebivalstvom in pa priporočamo ministrstvu za pravosodje, da zahteva pregled poslovanja okrožnega sodišča v Murski Soboti v zvezi z dejanjem vojnega vodenja zadeve zoper Berislava Popova zaradi kaznivega dejanja vojnega hudodelstva nad civilnim prebivalstvom. Dali bomo pa tudi pobudo, da ministrstvo za obrambo pripravi poročilo, na kakšen način so bili izbrani izvedenci. Prav najbolj problematično se nam zdi določanje izvedencev, kako na kakšen način jih je sodišče iskalo in na podlagi katerih kriterijih so bili izbrani. Še posebej pa nas bo zanimalo, v katerih točkah se razlikuje ta ekspertna mnenja dr. Mališiča in Ljubija iz leta 2008 in potem strokovna mnenja Porša in pa Ungerja iz leta 2015, ki je bila tudi podlaga za to oprostilno sodbo, ki je po naši oceni popolnoma nepravična. Če dodam k temu, težko je razumeti, da ni bilo dovolj dokazov za obsodbo teh dveh posameznikov, ne nazadnje obstaja ogromno slikovnega gradiva. Res, da sem bil v času vojne za Slovenijo še izjemno mlad, ampak če kaj, potem se zagotovo spomnim ene televizijske podobe, to pa je, spomnite se, jokajoča matera z dvema otrokoma in pa vrečko v rokah, ko joče v Gornji Radgoni in pravi, vse so nam uničili. Poleg tega slovenski pokrajinski muzeji hranijo številne dokaze, ki pričajo o tem, da je bila v Gornji Radgoni prekomerno uporabljena sila, da so se uničevali objekti iz objestnosti in pa da je šlo tudi za primere kriminalnih dejanj, ropanj in pa odtujitve lastnine. In vse to bi v neki normalni državi bili več kot zadostni razlogi, da se posameznike obsodi in tudi pravično kaznuje. Če sem malo pošalim, ampak to je žal resnica, če bi upoštevali izvedensko mnenje gospoda Porša in pa Ungerja, potem bi njuno izvedensko mnenje zagotovo pritrdila, da je imel nemški okupator v času druge svetovne vojne prav, da je slovensko prebivalstvo izselil v Srbijo in pa v nemška taborišča, ker jih je po njuni oceni tako zavaroval.
gre za velik nesmisel in kot sem še enkrat in ponovno ponavljam, da ja, vsi moramo storiti vse, kar je v naši moči, da ta stvar ne gre mimo nas kot nepomembna. Pripričan sem, da je tukaj pritisk zakonodajne veje oblasti na sodno veje oblasti izjemno pomemben in da so primeri, ko je to potrebno narediti in tukaj je.